Projekt vodi Novomeška fakulteta za organizacijske študije v sodelovanju s Kompasom in Ticom Novo mesto, Termami Krka, Visoko šolo za upravljanje podeželja Grm in Grmom Novo mesto, Centrom biotehnike in turizma. Želimo animirati mlade generacije, želimo vzpostaviti kakovostno okolje v turističnem prostoru Slovenije, tako za lokalno prebivalstvo, kot tudi za goste, ki prihajajo v turistični prostor. V osrčju tega projekta so štiri ustvarjalnice inovativnega turizma. Sedaj željno čakamo odvijanje teh naših aktivnosti s ciljem, pač, ker smo rekli, da bi v sklopu štirih različnih ustvarjalnic ponudili zainteresiranim v nekem specifično prilagojeni obliki način podajanja teh določenih vsebin. Štiri odprte ustvarjalnice inovativnega turizma so organizacija atraktivne prireditve, oblikovanje in predstavitev privlačne zgodbe, vzpostavitev dodatne in dopolnilne dejavnosti na podeželju ter umetnost sožitja vin in kulinarike. Nekako moramo podreti vse zidovje med kmetijstvom, živilstvom in seveda še posebej med kmetijstvom in gostinstvom in turizmom. In tak projekt, kot je ta, je v bistvu zelo dober signal za to. Za razvoj slovenskega turizma, razen seveda nekih klasičnih turističnih destinacij, kot je Bled, Portorož in morda še kaj, za ostale destinacije, od zidaniškega turizma in tako naprej, moramo imeti urejeno podeželje, oskrbovano podeželje. In dejstvo je, da to lahko počnejo samo tisti ljudje, ki na tem podeželju živijo, tisti, ki tam pridelujejo hrano. Projekt bo ustvaril novo delovno mesto in implementiral nov podjetniški model s štirimi podmodeli. Vsaka ustvarjalnica bo izobrazila po 16 novih certificiranih strokovnjakov za posamezna področja. Jaz smatram, da je projekt zelo dober, zato ker nudi res, bi rekel, nova znanja, ki so zelo, zelo potrebna temu prostoru. Vemo, da je tudi turizem izjemno dinamična dejavnost in da so velike spremembe v turizmu. Ustvarjalnice se začnejo 7. aprila. Ker so v celoti brezplačne, so odlična priložnost za vse tiste, ki iščejo nova znanja.